Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v prvem, tretjem polčasu v mesecu juniju. Še zadnji mesec je pred nami, potem pa si bomo vsaj za 2 meseca vzeli malce počitka. No in v današnji oddaji bomo spet marsikaj zanimivega povedali, zato le ostanite naša družba. Za košarkarski klub Tajfun bo prihodnja sezona 18. zaporedna v prvoligaški konkurenci. Največji uspeh v dosedanji zgodovini kluba so dosegli pred 2 letoma, ko so se veselili naslova državnih prvakov Slovenije, kar ni uspelo še nobenemu drugemu štajerskemu košarkarskemu kolektivu. Člansko moštvo Tajfuna bo v prihodnji sezoni vodil Andrej Žakelj, ki je s klubom sklenil večletno pogodbo. Po odhodu Jurice Golemca k visokoleteči Primorski bo Tajfun vodil trener, ki je prejšnjo sezono končal na klopi Termo Olimia iz Podčetrtka. Nekaj trenerskih izkušenj si je 38-letni Postojnčan nabral tudi na Poljskem. Vesel sem, da mi je klub dal to priložnost. Kot veste, sem že nekaj časa tle na Kozjanskem in se dobro počutim in ne vem, zakaj se ne bi tudi v prihodnji sezoni oziroma dogovorili smo se za malo daljše sodelovanje, tako da je neki projekt. Ne gledamo samo iz danes na jutri, ampak na malo daljši rok. Moj cilj je tudi, da vključim čim več domačih igralcev iz tega okolja, če se le da v prvo ekipo in seveda, da pripeljemo, kolikor bo to mogoče, čim več slovenskih igralcev. Kar nam ne bo uspelo popolniti slovenskimi igralci, je normalno, da bomo iskali drugje, ampak kot sem omenil, glavna prioriteta so nam domači igralci slovenski in na temu smo tudi že začeli delati. Tajfunova klubska uprava je pri operativi angažirala novega športnega direktorja, kar je postal dosedanji uradni predstavnik kluba. Zelo smo zadovoljni, da smo dobili mladega, ambicioznega slovenskega trenerja. Smo že v fazi sestavljanja ekipe, kjer je pa tudi naš plan oziroma program imeti čim več slovenskih mladih talentiranih igralcev. Vemo pa, da samo z njimi sloneti in iskati vrhunski rezultat bo zelo težko, tako da bomo mogli poiskati določene okrepitve tudi zunaj naših meja. Upam, da se bomo dobro odločili, da bomo zadeli z okrepitvami. Zaenkrat nekateri kontakti že potekajo. Imamo tudi neko okosti že ekipe, fanti že pridno trenirajo, zato da jih trener v najkrajšem roku spozna. Kako pa je z igralskim kadrom? Delali smo na tem, da bi jih čim več ostali. Se pravi, eni so mogoče prerasli na sredino, eni mogoče niso zadovoljni. Zaenkrat smo v razgovorih še z 2-3 igralcem iz prejšnje sezone. Ostal je pa sigurno Mirza Sarajlja, Tomaž Jereb, Matic Maček, Amar Eup in pa seveda tudi Žiga Debelak, ki je še vedno naš mladinec. Pogovarjamo se še o nadaljevanju sodelovanja z Žiga Fifeltom, z Jaka Brodnikom, tudi z Danielom Vansinovičem še nismo rekli zadnje besede, ampak pristopni Evropi je še dolg, fanti mogoče iščejo kakšno drugo priliko, bomo videli, kaj lahko še tu naredimo. Mislim, cilj naš je bil zadržati čim več, ker mislim, da se fanti na koncu prejšnje sezone pokazali, da imajo kvaliteto, postavi vse na prava klapa in jaz mislim, da na dolgi rok vsak let 10 igralcev zamenja, da ni glih prava pot. Seveda nas je zanimalo tudi, kakšni so klubski cilji. Cilji kluba v naslednji sezoni so vedno visoki, mislim, da se jih ta klub zasluži. Konec konca je bil ta klub tudi državni prvak. Cilji kluba pa ne smejo biti visoki, da, ampak ambiciozni, da, ampak realni. Nikoli bomo največji slovenski klub, verjetno živimo na realnih tleh, ampak vedno so cilji biti čim boljši. V letošnji sezoni na koncu, ko potegnemo črto, smo bili zadovoljni, ne pa navdušeni. Naslednjo sezono bi radi bili navdušeni in cilj je biti nekje med 4 v slovenskem prvenstvu. Za končni uspeh je zelo pomembna še ena stvar. Vsaj iz mojih izkušenj, tako lanskih kot predlanskih, ko se naredi dobra atmosfera v klubu, na splošno v klubu, v ekipi, je veliko lažje delati, veliko lažje motivirati igralce. In mislim, da tudi to je ena naloga mene kot trenerja in vseh nas, ki delamo skupaj, da naredimo res eno dobro vzdušje, dobro ekipo in na temu dela tudi v prihodnje. Tokrat so Šentjurčani predstavili tudi delo in načrte z mlajšimi kategorijami. V programu mlajših starostnih kategorij imamo vse selekcije v slovenski košarki, hkrati s tem pa imamo
bazo otrok, skozi katero v šoli košarke razvijamo te fante in pa tudi dekleta, da jih lahko kasneje tudi vključimo v članski program. Kar se tiče šole košarke, je stvar zastavljena tako, da poteka šola košarke na 7 osnovnih šolah v občini Šentjur. V vadbo je vključenih približno 100 otrok, v vadbo so vključene tako dekleta kot fantje. Je pa to osnovna baza za razvoj posameznih selekcij, programa mlajših starostnih kategorij, začenši z najmlajšo starostno kategorijo od fantov do 11 let in pa tudi seveda deklic do 11 let. Tukaj moram poudariti to, da smo v minulih letih naredili korak naprej v omenjenem programu, kajti z naslednjo sezono bomo imeli prvič v zgodovini kluba 2 selekcije do dečkov do 15 let in pa 2 selekcije fantov do 13 let, kar je seveda osnovna baza, da lahko mi razvijamo te igralce v članski program oziroma za razvoj le-teh. Pomembno je tukaj to, da seveda samo število otrok še ni dovolj, da se bodo te fante razvili v kasnejši članski program, ampak je tukaj pomembno to, da mi tudi kot v klubu omogočimo tako strokovno kot organizacijsko, da se ti fantje imajo možnost sploh razviti v to, kar se od njih pričakuje. Tu velja omeniti, da bomo v naslednji sezoni več poudarka dali tako na strokovnemu kadru, kar pomeni, da bomo vključevali tudi ostale trenerje, tu predvsem mislim na trenerje, ki bodo zadolženi za motorični razvoj otroka, se pravi konkretno na atletskih sposobnosti, kar je seveda bistvenega pomena. Danes, kajti samo košarkarski trening ni dovolj, po drugi strani pa z organizacijskimi stvarmi, tukaj predvsem mislim na to, da bodo imeli dodatne možnosti za trening z različnimi aktivnostmi, kot so kampi v košarkarskem klubu Šentjur in pa s kakšnimi mednarodnimi turnirji. Že v tem letu smo se udeleževali le-teh, ampak da še omogočimo kakšen turnir več, da bo le-te imeli otroci naši čim boljše pogoje, da se razvijajo te igralce. Slovenska ženska kegljaška reprezentanca je na ekipnem svetovnem prvenstvu v nemškem Dattenhemu osvojila bronasto medaljo. Varovanke selektorja Lada Gobca so v polfinalu morale premoč priznati Hrvaški, ki je slavila s 5-3. Več kot polovico slovenske izbrane vrste so predstavljale igralke celjskega kluba. Varovanke Lada Gobca tudi tokrat niso razočarale. V domovino so se znova vrnile z medaljo. Ja, prav gotovo je vsak medalje zadovoljstvo. Ob ekipni še toliko bolj, ker pač je cela ekipa zadovoljna, vse tekmovalke dobijo medalje. Takrat je to tudi večji uspeh za mene, ker ti enega posameznika je lažje dobiti dobrega, pa ki ima še neko določeno mero sreče, da potem osvoji kak naslov. Pri ekipi je te sreče dosti manj, pa moraš imeti 80 dobrih posameznikov. Tako da mi smo zelo veseli te medalje, to je tudi naš cilj bil prvi in smo veseli, da smo to dosegli. Tokratno prvenstvo je bilo izjemno zahtevno. Boj za najvišja mesta je bil izjemen. Prvenstvo je bilo zelo močno. Moram reči, da tudi dobre ekipe, ki so v prvem bobnu, prve 4 ekipe, to so vedno močne, tudi tiste v drugem bobnu so, potem pa 3., 4. bobn so pa že slabše ekipe, ampak letos moram priznati, da so vse te ekipe zelo napredovale. Naprimer, mi smo imeli v prvem kolu Danke, ki so pa polne outsiderke, ampak te Danke so naredile 250, skoraj 300 kg več, kot so ga naredile na prejšnjem svetovnem prvenstvu. Seveda so še bile precej za nami, so nam pa že vzeli eno točko, tako da napredujejo. Moč kar resno biti z njimi. Je bilo morda prisotnega kaj razočaranja po tistem, ko preboj v finale ni uspel? Ja, seveda malo razočaranje bilo, ker ti Hrvatice so sicer bile na tem prvenstvu realno v boljši formi posameznice, imele so nekaj izredno visokih rezultatov, imajo aktualno svetovno prvakinjo, ki je bila, mislim, da po povprečnem rezultatu celo 4. med moškimi in ne veliko za najboljšim moškim. Je res v izjemni formi lansko in letošnjo leto. Ampak Hrvatice imajo malo respekta pred nami, ker do zdaj, do te tekme nas še niso nikoli premagale in smo računali na to, da bi pa lahko. Saj smo tudi dobro začeli, celo 3-1 smo vodili po 2 skupinah, pa žal smo po v zadnji skupini čisto razliko izgubili in 5-3 izgubili. Mogoče je bilo odločilno to, ko ni Barbari uspelo zmagati na svoji prvem dvoboju
imela malo smola v enem setu in je potem za malenkost izgubila. Če je bilo 4-0, potem verjetno bi šli mi dalje, verjetno, ampak realno so pa bile Hrvatice nekoliko močnejše od nas, potem so tudi odlično odigrale proti Nemkam, tako da se je celo ta dvoboj na koncu moral do konca odigrati z dodatnimi meti. Nov uspeh daje nov zagon. Poškodbe in bolezni, ki so celjsko ekipo spremljale v začetku leta, so pozabljene. Zdaj s polno paro naprej. No, jaz upam, da smo s tem poškodnim vsaj za nekaj časa končali, da nas ne bo spet kaj presenetilo. Medalja je pomembna za naprej, seveda, ker je neko zadovoljstvo, da nisi zdaj, pol leta, ko se pripravijo delo popolnoma zastojn, da si nekaj dosegel, izpolnili smo tisti svoj osnovni cilj, lahko bi bil še boljši, seveda, ampak je pa tudi obveznost za naprej, takšna medalja. No, nenazadnje je pa tudi pomembna za zvezo, ker ko se deli denarne ministrstvo in fundaciji, je kar pomembno število kategoriziranih športnikov, pomembno so medalje in tako da imamo spet neko dobro osnovo za naslednjo leto, za sofinanciranje z teh dveh inštitucij. Jaz upam, da bo zdaj se situacija obrnila spet malo navzgor in da bomo mogoče čez 2 leti na takšnem prvenstvu pa še uspešnejši. V Velenju so konec preteklega tedna namenu predali novi skakalnici. Na njih so izpeljali prvo tekmo pod žarometi, ki so si jo ogledali tudi člani članske izbrane vrste Slovenije. Naložba je vredna dobrih 560 000 evrov. Mestna občina Velenje je iz občinske blagajne zagotovila 390 000 evrov. Preostanek je vložek Fundacije za šport in drugih državnih institucij. Smučarsko-skakalni klub v Velenju deluje že 62 let, izpad domačega centra, ki je svoj čas gostil pomembne in dobro obiskane tekme, pa je zanje pomenil velik udarec. Sedaj bo zagon za delo še večji kot kdajkoli prej. Jaz verjamem in sem prepričan, da bomo ponovno na tem grajskem igrišču prirejali pomembne tekme. Pomembno pa je to, imamo center v samem mestu, da ga imamo tukaj pred nami, zaradi otrok, zaradi šolskih obveznosti in vseh ostalih zadev. Prav vsi so poudarili pomen vračanja skakalnega športa v središče Velenja. Vračamo mestu tisto, kar je mesto že imelo v preteklosti, seveda zdaj s vsemi dovoljenji, s homologacijami in vsem, kar je potrebno. Ponujamo pravzaprav odlično športno infrastrukturo za tiste, ki se odločajo za ta šport. Smučarsko-skakalni klub v Velenju je odličen klub, ki je v samem vrhu slovenskih klubov, tako v skakalni kot v nordijski kombinaciji. So odlični športniki in takšen klub si že sam po sebi zasluži dobre pogoje. V Smučarski zvezi sigurno prav veseli, glede na to, kakšen objekt smo dobili sredi mesta. S tem se nam more pohvaliti veliko mest v Evropi, da ne rečemo v svetu, da smo dobili skakalnice, ki bojo omogočale klubu, da bo narekovaju proizvedel veliko mladih skakalcev in da bojo ti skakalci nadaljevali potem tisto običajno pot v naši piramidi preko Kranja, šolanje in pa potem tudi nastop v samem evropskem vrhu ali pa v svetovnem pokalu. Velenje je to že imelo, spomnimo se tekmovalcev iz Velenja, ki so v svetovnem pokalu že nastopali in mislim, da je prav, da se to zopet ponovi. Jaz mislim, da bo spet zaživelo, da bodo stari običaji prišli nazaj, da se bo ponovno skakalo v Velenju in da se bo pridobilo ljudi, da bodo v večjem številu prišli na to prireditev. Pridobitve je bil vesel tudi nekdanji skakalni šampion, ki je že pozabil, kdaj je nazadnje letel proti Šaleku. Ja, pravzaprav že kar nekaj let, sploh ne znam jih zračunati, koliko let ne, takrat, ko je bila zadnja tekma celinskega pokala še na prejšnji skakalnici. In zdaj me pa seveda kot skakalca, kot športnika, kot predstavnika smučarije navdušuje vsakič, ko vidim, da se ena stvar obnovi z namenom, da bojo naši mladi imeli možnost ponovno se razvijati, uživati
uživati tukaj, spoznavati vse lepote tega športa. Prenova in izgradnja novih objektov je bila kar konkreten zalogaj. Investicija je pravzaprav bila velika, ker smo morali najprej sanirati brežine oziroma grajski hrib. To je takrat stalo približno 250 000 evrov. To je bil denar, ki smo ga v prvi fazi namenili za skakalnice, pa potem je šel v beton. No, naslednje, kar pa smo v tem zadnjem letu naredili, je pa vrednost 560 000 evrov, torej več kot $500 000 je bilo namenjenih za ta smučarsko-skakalni center. Ni mala investicija, je pa to investicija v šport, v mlade, v ljudi. To, kar smo pa dosegli s to skakalnico, je pa pravzaprav Oberstdorf v Sloveniji. V mestu, skakalnica v mestu, to tudi načrtovalec te skakalnice pravi, dr. Jošt, to je skakalnica, ki je primerljiva, sploh zvečer, ko zagorijo luči nad mestom, je to nekaj takšnega, kot bi si lahko pravzaprav samo želeli. Otvoritvena skoka sta izvedla člana domačega smučarsko-skakalnega kluba Velenje. 45-metrsko skakalnico je odprl nekdanji skakalec in sedanji trener Rolando Caligaro. Čas prvega skoka na večjem 75-metrskem objektu pa je pripadla 15-letni Jerneji Brecl, ki je januarja letos slovensko ekipo osvojila srebrno medaljo na mladinskem svetovnem prvenstvu v ZDA in drugo mesto v skupnem seštevku alpskega pokala v minuli sezoni. Odprtju je sledila tudi prva uradna tekma za pokal Velenja. Na mali skakalnici je pri fantih do 15 let slavil Urh Rošar iz Mislinje, ki je v najdaljšem skoku pristal pri 47 metrih. Med 9 dekleti je na veliki skakalnici slavila Nina Križnar iz Alpine z najdaljšim skokom 67 metrov. Pri članih je z najdaljšim skokom dneva, ki je meril 76,5 metra, slavil Velenčan Aljaž Osterc, 18-letnik pa je ugnal konkurenco sestavljeno iz 50 skakalcev. Skakalci pa pravijo in tudi načrtovalec te skakalnice, da je to pomanjšana planica in da je primerna za to, da tudi A reprezentanca, tisti, ki to potrebujejo, na te skakalnice lahko popravljajo oziroma odpravljajo napake. Torej, poleg treniranja mladih, ki potem nadaljujejo pot v večje centre, je tu možnost tudi za treninge raznih reprezentanc in nenazadnje ne bo šlo brez tega, da se organizira tudi kakšna tekma za kakšen pokal. Morda bodo zopet prišli takšni časi, ko bo lahko tukaj za rudarsko svetilko tekmovanje, morda za Gorenje, vsekakor bo pa mestna občina Velenje zraven. Kakšni pa so spomini na nekdanje tekme v Velenju? Bilo je dosti ljudi, sploh takrat, ko je bila prireditev za 3. julij, knapovski praznik, je bilo tribune, vse je bilo polno. Lepi občutki, dosti dolgi skoki, tako da je bilo za Velenje kar lepo. Goldberger je bil, se ga spomnim, pol je bil iz Poljske, Mališ, pa drugi iz Nemčije, pa to predvsej drugih držav je bilo, pa naši so bili dobri. Zdaj, koliko sem tukaj skočil, niti ne vem, ampak tam krok 85, ne vem, karkoli bom rekel, metrov, ampak kar se pa tiče tega rekrutiranja Rolanda, se jaz pravzaprav bil to zame kar večji podvig, kot je bil za njega in jaz sploh nisem opazil, da ima kakšne težave, tako da se ga kar z občudovanjem gledal, seveda bi pa za še kaj daljši skok bi pa najprej mogel kakšno kilo še dol dati, ampak mu ni treba. Takole, drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v središču tretjega polčasa. O celjskih rokometaših bomo govorili, ki so tudi letos pometli s konkurenco, spet so postali državni prvaki, torej spet najboljši v državi in v našem studiu eden izmed 7 rokometašev Celja Pivovarne Laško, ki po letošnji sezoni odhaja. Torej zapušča Knežje mesto in to je Miha Zarabec. Pozdravljen. Lep pozdrav. Miha Zarabec, kaj je lepšega kot Celje zapustiti z novim naslovom, torej tisto, kar ste si verjetno tudi vi želeli? Ja, še lepše je ostati v Celju, ampak res je, vse smo osvojili, kar se da. To, kar smo si zastavili, smo osvojili, nismo naredili nobenega kiksa in mislim, da je ena lepa popotnica za naprej, da smo res pokazali vrhunski rokomet, vrhunsko
vrhunski šport, pokazali smo, da smo vrhunska ekipa in res ni lepšega kot zapustiti z današnjim dnem. 3 sezone ste bili v Celju, sicer prihajate iz Trebnjega, mirnega okolja. Kako vam je bilo v Celju? Pa vsaka sprememba okolja rabi svoj čas, da se prilagodiš. Je pa res, da je Trebnje bistveno manjši od Celja, tako da mogoče nisem glih pričakoval, da bom tako lepo sprejet, kot sem bil, ampak res kapo dol, vsak je pripravljen pomagati, prijazni ljudje, vse, kar rabiš, imaš v Celju in mislim, da tudi po karieri je možnost, da kar ostanem tukaj v Celju. Ste v Celju spoznali tudi kakšno simpatijo oziroma kaj vas je še bolj pritegnilo? Ja, imam tudi dekle iz Celja, Štajerko in mislim, da je še to en dodaten motiv za po karieri, da razmisliš, kje boš in kaj boš. Kako sede dolenjsko-štajerska naveza? Ja. Cviček pa pivo? Gre in ne gre skupaj. Ne, ampak je brez problema, res. Mislim, da se ni z nobenim Štajercem težko ujeti, z nobenim v ekipi nisem imel problemov, tako da res sem vesel, da sem tukaj. Bili ste resnično ena izjemna klapa, dobri rokometaši, talentirani, tudi izven igrišča ste delovali sproščeno kot pravi soigralci. Kako vam je bilo, kot ste že dejali, toplo, prijetno? Težko se je verjetno takole na koncu raziti. Ja, vsako slovo je težko. Mislim, da tole v Celju bo še eno težjih. Res smo bili prava klapa na igrišču in izven igrišča. Ne bi zamenjal ekipe take, ko jo imam zdaj, ampak žal tak je šport, enkrat se mora vse končati, enkrat moraš naprej iti in nažalost je danes ta dan, ampak se pravim, med nami vsi vemo, da je to pač šport in da tako moraš strmeti k višjim ciljem. Kakšna je bila letošnja sezona za vas? Dolga, ampak predvsem zelo naporna, kajti toliko tekem, kot je bilo letos, jih že dolgo ni bilo. Tudi reprezentanca zraven, pa Liga Seha, Liga prvakov, pokalno in domače tekmovanje. Ja, vsega skupaj se nabere, res veliko število tekem je bilo letos. Če štejemo reprezentanco, še mislim, da nekaj več s prvenstvom uredi. Ampak mi smo mladi, mi lahko to zdržimo. Jaz tudi bom zamenjal okolje, bom igral v taki ligi, ko bo še več tekem. Tako da meni je to fajn, čim manj treningov, čim več tekem. Tako da meni to kar ustreza. Odhajate torej v Nemčijo. Se že zavedate, kam odhajate, kaj vas čaka? Verjetno to je prva seveda pot v tujino. Tista nestrpnost prava verjetno je že prisotna. Pa tako bom rekel, kaj me čaka, se dobro zavedam. Vem, da bo res težko, ampak zato pa pač tudi delam, se ukvarjam s tem športom, ker to imam rad. In rad imam pritisk, rad imam težke tekme in to je tudi ena ključnih zadev, ki sem se odločil, da grem. Enostavno se moram preizkusiti še drugje, moram postaviti še višje cilje, pač v Sloveniji smo osvojili vse, kar se da, tako da zdaj pa je pač, mislim, da prišel ta trenutek, ko moram narediti še korak naprej. Bo Štajerka odšla z vami v Nemčijo? Ja, seveda bo. Tudi za njo je to pač vse nekaj novega. Mislim, da nobeni ženi športnika ni lahko, tako da bomo videli, kako bo. Pred vami pa ne še pot v Nemčijo, temveč reprezentančne obveznosti, seveda verjetno tudi ponosni, da nosite reprezentančni dres in tista klima prava okrog reprezentance bi lahko dejali, da se je v zadnjem obdobju resnično dvignila. Spet je Slovenija nekako na luči vseh. Verjetno je prijetno igrati za njo. Vsak igralec je ponosen, da zastopa barve Slovenije, svoje države. Kadarkoli smo dobili povabila, smo bili izredno veseli, da si lahko del te zgodbe. Naredili smo že ogromno, ampak to, kar smo zdaj naredili, mislim, da se lahko vse podre s tem ciklusom in zato je še to nek dodaten pritisk ali pa motiv. Vse je na nam, vsem, kar smo do zdaj z medaljo osvojili, to dodatno breme, ker vsak od nas nekaj več pričakuje in zato res
je reprezentanca res bolj najboljših in enostavno ni upravičila za spodrsljaj. In če se vrneva še na Celje, kaj vam bo najbolj ostalo v spominu? Veliko takih spominov imam, ko bi lahko najbrž kar knjigo napisal. V 3 letih se je zgodilo marsikaj zanimivega. Moram pa res poudariti, da ni bilo pa ene negativne stvari, da bi si jo zapomnil, da bi karkoli, tudi ne vem kakšnega spodrsljaja nismo naredili, tako da sem res ponosen na to, da sem bil del te zgodbe. No. Branko Tamše, verjetno tudi ponosni nanj. Ja, on mi je dal največjo priložnost. Pod njegovim okriljem sem zaigral v Ligi prvakov, dal mi je minutažo, zaupanje, kar je najbolj pomembno. In res je taka mašina za proizvajanje igralcev. Tudi on verjetno bi si želel, da bi še ostali malo skupaj, ampak pač se zaveda, da je to šport, da danes v Sloveniji so finance kar velik problem in da pač vsak igralec strmi tudi k temu seveda, ne, in se zaveda tega in res kapo dol, kako se je odzval, ko sem dobil ponudbo. Ne. Kaj po vašem mnenju čaka Celje? 7 odhodov, kar za ekipo, ki je bila v zadnjih letih skupaj in se nekako povezala, ni dobro, tista nekakšna prelomnica bi lahko dejali. Vsake spremembe v ekipi so kar problematične, rabiš svoj čas, da se uigraš, da sprejmeš nov sistem, ampak jaz se spomnim pred 3 leti, ko sem prišel, so tudi, mislim, da 5 ali 6 igralcev zapustilo klub, pa tudi niso točno vedeli, kako in kaj se bomo vklopili mi novi, ampak še vseeno smo in smo takoj vse usvojili, kar se je dal, tako da sem prepričan, da tudi v nadaljevanju ne bo nobenega problema za Celje. Vi se zavedate, kaj vas čaka v Nemčiji oziroma kaj lahko pričakujete? Verjetno ne nazadnje tudi, če vas dobro poznajo iz igrišč, pa preko videoposnetkov, dokazovanje bo na začetku. Jaz vem, da bom imel svojo priložnost, svojo minutažo in to pač moram izkoristiti. Oni vejo, zakaj so me pripeljali gor, jaz vem, zakaj so me želeli gor, tako da ni nobenih skrivnosti več danes v rokometu. Važen je sem, da si pravi in da to dokažeš na terenu. Vzdušje na tekmah nemškega državnega prvenstva je izjemno, obenem pa verjetno pohvale tudi vašim celjskim navijačem, vse skozi so bili z vami in verjetno si boste tudi njih zapomnili. Njih, predvsem njih, ker kamorkoli smo prišli recimo v Nemčijo igrati, je nemška publika povsem drugačna od naše. Florijani ti res pripravijo eno odlično vzdušje. V Nemčiji si vse bolj na ploskanju in enostavno je bolj igrati v domačem, v celjskem okolju, ker je res vzdušje, ker dvorana skoraj gori in za igralca je to bolj, kot pa če ti nekdo sam ploska, tako da edino to je res ena glavna prednost naših navijačev. Koga boste najbolj pogrešali iz Celja? Ja, vse od prvega do zadnjega. Zdaj težko res izpostavim koga, ker z vsemi smo se veliko družili. Ni bilo res niti enega tazga negativnega človeka v ekipi. Vsak je odprt, vsak ti pomaga in res kapo dol. Nikjer se še nisem imel tako lepo kot Celje. In pa verjetno kljub temu ob koncu sezone želja, pa pred tistim reprezentančnim premorom, da pride tisti zaslužen počitek, koliko ga bo? Ja, ne bo ga glih kaj velik. Mislim, da v zadnjih 2 letih pa pol, več kot 14 dni nisem imel počitka. Vse je zato pač nekako kriva reprezentanca, ampak se pravim, ko so tekme, ko se igra, takrat vse to pozabiš. Včasih na kakšnem treningu ti je malo težko, ampak tekma je čisto poglavje zase in takrat vse to odmisliš. Letos pa isto, imamo zdaj reprezentančno akcijo, počitka pa bo tam 3 tedne. Kar je več kot lani, tako da sem zadovoljen. In vi ste radi na morju, kam bi želeli letos? Je že kakšen plan? Zaenkrat, če ni točnega plana, se bolj prepustim. Je pa res, da ne bom nekaj potoval, bom raje na enem okolju, mislim, nekje, verjetno v Dalmaciji ali pa nekje se bom lepo ulegel in to je to. Miha Zarabec, vse dobro tudi v prihodnje. Seveda se vas bomo spominjali in morda se še kdaj tukaj srečamo. Ja, upam, da se. Hvala. Hvala za obisk in srečno. Hvala. Tako, to je bil torej Miha Zarabec, zdaj pa oglasi in potem drugi del oddaje v središču.
gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik, obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Podjetje Sunles z vami že več kot 27 let ponuja celovito rešitev za udobje vašega doma. Njihovi strokovnjaki svetujejo, računalniško izrišejo in predstavijo najboljše ideje za vaše prijetno bivanje. S široko ponudbo pohištva si lahko opremite dom po svojih željah. V njihovem prodajnem salonu boste našli kuhinje po meri, jedilne garniture, spalnice, dnevne regale, otroške sobe, v kateri bodo vaši otroci neizmerno uživali, mladinske sobe, predsobe in še veliko ostalih stvari. S pestro izbiro barv in različnih materialov si pri Sunlesu lahko prav tako izberete trosed, dvosed, fotelj ali sedežno garnituro, ki bo vaši dnevni sobi popestrila estetski izgled in zagotavljala udobno sprostitev za celotno družino. Po meri bodo izrisali tudi vgradne omare Alplux. Za kvalitetno in zdravo spanje bodo svetovali primeren posteljni vložek znanega proizvajalca Filipovič. Zakaj bi izgubljali čas z iskanjem najboljše funkcionalnosti ter stilske dovršenosti vašega pohištva? Obiščite poslovalnico Sunles na Mariborski ulici 86 v Celju in se prepustite brezplačnemu strokovnemu svetovanju. To soboto v Tušu se lahko sladkate z izdelki Milka, kar 30% ceneje. Tuš, doma v Sloveniji. Hvala vsem našim kupcem, ki ste s porabo elektrike iz slovenskih obnovljivih virov prihranili za skoraj 4 milijarde kilometrov izpustov in s tem razbremenili več kot 18 milijonov dreves. Tudi v prihodnje bomo gospodinjstvom, malim in srednjim podjetjem dobavljali električno energijo izključno iz obnovljivih virov. ECE. Energija prihodnosti. Preverite izjemno ponudbo avtomobilskih zavarovanj in zapeljite v svoj krog varnosti. Adriatic Slovenica. Nove dimenzije varnosti. Spremljajte program televizije Celje na kanalih 673 Siol TV, 271 Telemach, 152 T2 in 306 Amis TV. Takole, drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni še v drugem delu središča tretjega polčasa. Če smo prej govorili o rokometaših Celja Pivovarne Laško, pa gremo zdaj povsem v drugo smer. Gremo namreč k gimnastiki, kajti v našem studiu se nam je pridružila Tjaša Flanjak. Gre pa za trenerko gimnastičnega društva Gim Stars Celje. Gimnastika v našem studiu je nekaj posebnega, kajti ne govorimo velikokrat o njej. Morda za sam začetek, Tjaša, kdo ste, kako dolgo delujete, morda da naši gledalci za začetek vidijo, slišijo, kje ste se pojavili, kje vas lahko najdejo, se pravi, kako dolgo torej vaše društvo že obstaja? No, najprej lepo pozdravljeni. Tako kot ste povedali, smo gimnastično društvo Gim Stars Celje. Tukaj delujemo v bistvu od meseca septembra. Začeli smo čisto na novo, za čisto novim klubom. Drugače delujemo že 25 let v Celju oziroma na Ptuju. Zdaj pa smo se odločili nekako po potrebah otrok, ker gimnastike še v Celju ni, da bomo naše znanje še širili sem v Celje.
Tako da v bistvu smo za septembra na Polulah začeli in imamo že kar nekaj otrok. Vse skupaj nas je že 50. Se pravi, vaša tradicija na Ptuju je že zelo dolga. Kakšen pa je bil sprejem v Celju, ko ste prišli? Verjetno greš z nekakšno dvomljivostjo v to, ali bo uspelo, ali se bo na koncu vse podrlo? Ja, sigurno. V bistvu na začetku nikoli ne veš, ko se spopada z nečim novim, nikoli ne veš, ali bo ali ne bo. Ampak moram reči, da je bilo zanimanje proti pričakovanjih. Zelo veliko. Otroci so v bistvu že v sam začetek za septembrom začeli hoditi redno na treninge. Bilo je vse splošni naval. Tako da najprej smo začeli 2 trenerki, kar smo zdaj morali povečati na 5. Tako da mislim, da je kar dober in pozitiven odziv otrok in staršev. No, na Ptuju je verjetno sistem že uigran, kajti dolga je torej tradicija in verjetno je zadovoljstvo tam precejšnje, glede na to, da je že 25 let za društvom. Tako, v bistvu na Ptuju že furamo to res dolgo časa in v bistvu smo tam že utečeni. Vsekakor pa je, ko začneš nekje na novo, v bistvu moraš zgraditi nove temelje tudi tukaj. Tako da v bistvu tukaj z otroci smo vsekakor morali začeti od znova, od začetkov osnov gimnastike do zdaj, ko smo že po 5 mesecih prišli do tekmovalne gimnastike, kar pa je že tudi kar lep uspeh. No in to ni ritmična gimnastika, temveč športna. Kakšna je razlika? Tako, to je v bistvu športna gimnastika. Razlika med tema 2 gimnastikama je v tem, da športna gimnastika ima orodja. Se pravi, v ženski gimnastiki imamo gred, bradljo, preskok in parter. V ritmični gimnastiki pa se dela z žogami, trakovi in ostalimi pripomočki. Tako da vedo naši gledalci oziroma gledalke, v čem je razlika. Številka torej v Celju tistih, ki se udeležujejo treningov 50, lahko bi dejali, da za prvo leto delovanja je to visoka številka? Visoka, tako je, v bistvu presenetljivo visoka. Največ sem v bistvu pričakovala odziva teh majhnih otrok, se pravi predšolskih, mogoče 1. razreda, 2. razreda, ampak zgodilo se ravno obratno. Največ imamo otrok starih od 10 let naprej, se pravi 5. razred, 4. razred in tam gor. Ogromno otrok imamo tudi iz 7. razredov, tako da bolj je v bistvu zanimanje pri starejših otrokih, kot pri mlajših. Zaenkrat. Tako. No in zaenkrat ste samo na Polulah in glede na to, da ste samo na eni lokaciji, kaj bi še bilo, da bi bili še na kakšni več? Sigurno. Naš cilj je vsekakor razširiti, se pravi še kakšno šolo dodati, da omogočiš tem drugim otrokom še, ker recimo pri nas na Polulah imamo ogromno otrok, ki pridajo kar iz podaljšanega bivanja na gimnastiko in je potem vse skupaj lažje. Ostanejo v šoli, pridajo, naredijo svoj trening in potem grejo domov. Tako da, če bi to bilo še na kakšni šoli zraven, bi sigurno bilo še več manjših otrok in novih otrok. Kolikokrat na teden torej? V bistvu imamo 2-krat na teden, torej to zajema trening rekreativne gimnastike. Zraven, ko pa imamo še tekmovalno gimnastiko, te punce pa še trenirajo 1 termin zraven, se pravi po 1 uro pa pol zraven, te pa trenirajo trenutno ta termin še na Ptuju. V Celju? Ura pa pol? Tako, ura pa pol. Se pravi, punce, ki so želeli naprej oziroma v tekmovalne vode, gredo še na Ptuj, kako je z ostalimi? Verjetno je to želja vsakega posameznika, če želiš le trenirati ali tudi tekmovati? Ja, v bistvu je tako. Za tekmovalno vrsto seveda otrok mora pokazati malo več. Se pravi, mi imamo zdaj, jaz sem v tej zimi naredila en kratek izbor punc, rabila sem 5-6 punc za prvo tekmovanje in tiste punce, ki so pač dosegale neke norme, so lahko prišle v tekmovalno vrsto in tako smo lahko začeli z njimi delati po programu tekmovalne gimnastike. No in tekmovanje je ravno kar za vami v mesecu maju v Novi Gorici. Lahko bi dejali, da presenetljivo dobri rezultati? Ja, v bistvu vsi smo bili pozitivno presenečeni. Najlepše je bilo videti otroke, ki so bili presrečni, njihova sreča je se prikazala na njihovem obrazu, zadovoljstvo. V bistvu šli smo zelo z skromnimi nameni, se pravi, glavno je sodelovati, ne pa zmagati, čeprav dostikrat je tudi zelo fajn, če se porodi kakšna medalja okrog vrata.
ampak v bistvu naš cilj je bil čisto trenutno drugačen, v bistvu samo, da punce začnejo pridobivati izkušnje, da vidijo, kako postati v bistvu tekmovalka, kaj pomeni sploh biti tekmovalka, kako se obnašati na tekmovanjah. Tako da v bistvu, ja, rezultati pa so govorili za sebe. V bistvu punce so bile ekipno 5. od 10 ekip, kar je za 5 mesecev treningov zelo, zelo lep rezultat. Najlepša uvrstitev je bila posamezno 16. mesto, tako da od 100 pa nekaj otrok, tako da tudi to kapo dol, jaz pravim. In upam na še boljše rezultate, vsekakor tako za punce kot tudi za nas, da bomo z meseci vedno boljši. In nekako je to potrditev, torej, da ste na dobri poti? Vsekakor, vsekakor. Jaz mislim, da punce so zelo tekmovalne, sem videla, zelo si želijo uspeha, tako da mislim, da s tem ne bomo imele težav nekšnih. Tako. Torej, gimnastika bi lahko dejali, da se je vrnila v Celje. Kakšni so odzivi? Ste govorili morda že s kom, da je pogrešal gimnastiko ali da je super, da je spet v knežjem mestu? Ja, v bistvu odziv je bil zelo pozitiven, starši so bili zelo navdušeni, sami so tudi včasih trenirali gimnastiko in v bistvu zdaj ogromno let tukaj ni bilo kaj videti gimnastike, niti ni kaj slišati v njej, tako da so v bistvu starši bili presrečni, ko so rekli, končno, kako fajn gimnastika za naše otroke, da bodo naši otroci lahko delali to, kar smo mi delali. Tako da ja, pozitiva. So v Celju samo punce, morda še kakšen fant? Zaenkrat je to samo klub punc, ne namerno, ampak zaenkrat je temu tako. Verjetno je potem kakšna sprememba, če pride kakšen fant, verjetno potrebujete tudi, ne vem, kakšnega moškega za trenerja. Sigurno. Moška gimnastika je povsem drugačna od ženske gimnastike, se pravi, program treningov se mora prilagoditi, je drugačen, imajo drugačna orodja, se pravi, da vsekakor potrebuješ potem tudi moškega trenerja. Ampak tudi fantje so uspešni v gimnastiki, ne nazadnje? Tako, na Ptuju v bistvu imamo državne prvake, so zelo pridni, zelo delovni in vsekakor sejajo lepe rezultate na državnih in ostalih tekmovanjih. Ja. Kakšne so želje za naprej, če se osredotočimo samo na Celje? Naše želje v bistvu so, da bomo čim več otrok uspeli pripraviti na tekmovanja, da bodo čim več otrok imelo željo tekmovati, se pravi, zdaj trenutno je to prava euforija, vse punce trenirajo samo zato, da bi lahko končno prišle na njihovo prvo tekmovanje, tako da naši cilji so v bistvu čim več otrokom ponuditi, da lahko tekmujejo, po drugi strani pa otrokom nuditi predvsem tisti neko veselje do tega športa, jim dati neki širši spekter motoričnih in gibalnih sposobnosti. Tako da v bistvu mi smo tukaj bolj za veselje, da otroci delajo z lastnim veseljem, kot pa za kajkoli druga. Bo kaj premora zdaj po koncu šolskega leta? V bistvu ja, zdaj bomo imeli počitnice, ki bodo za tekmovalno vrsto kratke, samo 2 tedna, potem pa pridno treniramo za pokal Slovenije naprej. Za punce, ki pa trenirajo še trenutno samo rekreativno, te punce pa bodo imele kar 2 meseca premora, tako da si bodo spočile. Je morda kakšno tekmovanje tudi v tujini ali samo v domačem okolju? Zdaj zaenkrat se držimo samo Slovenije, saj še zaenkrat nimamo niti pogojev, da bi lahko kamkoli drugam šle, ampak prihodnost je vsekakor to vprašanje oziroma odprto. Bomo lahko. Če bomo dobre, bomo lahko, ne? Točno tako. In ne nazadnje tudi, če spet govoriva o Celju, tisti, ki bi še želeli, oziroma punce, ki bi želeli gimnastiki, cenovno ni tako nedosegljivo, namreč zelo prijazna cena, tako da je dobrodošlo prav vsem. Tako, v bistvu za treninge ponujamo 2-krat na teden, po 1 uro pa pol, cena je 25 evrov. To ceno smo v bistvu postavili, da je čim več otrokom dostopna, že zaradi vseh socialnih težav, ki nastopajo in se tudi mi kot društvo s tem spopadamo. Dosti otrok je takšnih, ki si gimnastike oziroma drugih športov zaradi določenih cen ne more privoščiti, tako da smo v bistvu to ceno prilagodili vsem. So kakšne starostne omejitve? Tega pri nas ni. Drugače
Večinoma pa je, da so punce stare tam od predšolskih otrok pa tam nekje do 9. razreda. Na Ptuju imamo tudi do srednje šole, faksa, potem pa počasi je čas za kakšne druge stvari še. Se pravi, kakšna gospa 50 plus ravno ne more priti. Ravno ne, sicer bilo bi zanimivo vsekakor videti, ampak zaenkrat še se ni dobena našla. Tako, kakšna je sama konkurenca sicer morda v Sloveniji? Ja, v bistvu smo v gimnastiki kar močni Slovenci, zelo ogromno, dosti klubov je. V bistvu kot v našem programu gimnastika se deli v C in A program. C program je v bistvu zdaj se imenuje rekreativna gimnastika oziroma gimnastika za vse. Tukaj je ogromno klubov, ogromno konkurence. Drugače pa še imam profesionalno gimnastiko, tam pa je vsekakor se mi zdi tudi vedno večja konkurenca, vedno več klubov. Tako da mislim na splošno, da gimnastika kar napreduje, vedno bolj. In če počasi zaključiva tale pogovor, tisto najbolj pomembno za konec, kje vas lahko najdejo, kje vas poiščejo? Najdete nas na Polulah, to je na osnovni šoli Frana Krajnca. Nahajamo se spodaj v telovadnici, ta veliki. Termine pa, če ima kdorkoli kakšno vprašanje, kontakte najdete tudi na Facebook strani Gym Star Celje. Še kaj za dodati? Kot tak ne, želim pa si, da bi mogoče zdaj s to oddajo tudi še kdo, ki ne ve, da gimnastika je v Celju, to videl in mogoče še prišel k nam in da se bomo malo povečali še, ne? Se pravi, da bo septembra številka 50 še malce višja. Malce višja lahko, komod. Se pravi, zaenkrat Polude, morda še, ko sva že dejala, kje bi še lahko bilo? Z septembrom nameravamo še biti na osnovni šoli Ljubečna, tako da mislim, da še bo tam tudi mogoče malo bližje nekaterim, kot je tukaj, ne? Se pravi, dve lokaciji, kar je lahko zelo dobro, zelo sprejemljivo. Dobro, Tjaša Flanjak, kaj reči za konec kot hvala za obisk? Naj vam teče tako dobro naprej in vse dobro tudi v novem šolskem letu. Hvala. Tako, s tem pa tudi zaključujemo nocojšnjo oddajo. Hvala, ker ste bili z nami. V našo družbo vabljeni spet prihodnji petek ob 20. na TV Celje. Hvala, vse dobro in lahko noč.